samo na Bošoka i tak ne urje ratu. Domača ribezova marmelada. No, hotel sem povedati to, da se bom zdaj odpravil na Primorsko v Kozino, zato je prišel les za našo teraso. Jaz sem pričakoval, da bo ta les prišel v bistvu šele naslednji teden, pa sem me pa poklicali, pa so rekli, Ciril, to les je tukaj, a prideš? Jaz pa sem kaj z vami, jaz nimam prevoza, jaz nimam kombija. Se po eni strani bi mi ga lahko sami lifrali, sem pač nekako hotel jaz to narediti, pa ne vem čisto osim zakaj. No, pa sem pa tako zadnji moment poklical na Fort, ne, čisto v mojem stilu, bizmo prostor. In sem mi uspelo manj kot 24 urah zrihtati tranzita. Lahko moja mami parkira v garažu Rickwards like a boss. Zakaj daš, no? Haha, žra boš sunac? Ok, jaz sem na summitu rekel, so mi, da moram na avto počakati bliže na 7 minut pa pol, ampak nič hudega, zato ker sem tukaj spodaj na parkirišču najdel ene dva dost lušna avta. Te prvi je prvi take barve, kak ga jaz pri nas videl. Mustang Sela. Se strinjamo, da mu paše bela? Dajmo se strinjati, no? Druga avto je pa sive barve in moram reči, da sem to barvno kombinacijo prvič videl, sem rekel, da mu ne paše niti malo. Ampak zdaj po dobrem letu se mi pa zdi, da mu če dali bolj paše. Še posebej v kombinaciji s plavimi žlajfi. Škaj mislim, da je to čist nov avto. Je zgleda nov, no? Dolga je kupil, si ga ti kupil, dolga je kupil. Evo ga, tranzit je ready, pa polepljam tudi kastomater. Jaz sem pa zmeri presenečen stari, ki se osedno v kakšnega takšnih kombijev. Predalov je 7300. Papirje, polnilc, očala, denarnica, ključi od džipa, še en telefon, služke. Po ful mi je še placa ostal, pa vse to sem pospravil sam tukaj, v ta kutiček avta. A ja, pa še en kabel. Što občas nisem kombija vozil, mi je prav všeč. Jaz pa vozem velik kombi, ki je dol prot kuzi. V eni roki imam volan, drugi roki šalkebl. Kaj sem zdaj začel gruntati, ne? Glede na to, da se jaz s kombi, še posebej tovornimi furgoni, kot je tale tranzit, res redko srečam, bom dol na Primorskem najdo en plec pa vmenu par stvari povedal tudi v tem avto, a prav? Ta kombi ima toliko predalo, da jaz sem znal toliko šteti. Glagališče v ratih je 1, 2, 3, 4, pa pol tukaj zraven 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 odlagališ samo od tukaj jih je. Ne, lažem! 17, 18, 19, 20. Pit, stari, ješ, kaj pa jaz zdaj vidim? Dež, či je ta alfa ima podprta vrata. Fak. Veš, to ono popraviti. Julija 1300, evo, nekaj koristnega sem pa naredil. Ok, zdaj pa v Kozino. Saj sem mokr. Lega, ta pa je zanimiv. Le to, kraj, ki se imenuje Rožice, se ti hecaš. Dobar dan, kje spati? Ja, v Rožicah, kje? This seems like a nice place. Ok, osnova mislim, da je jasna, ne. To, kar je za mano, je Ford Transit. Zdaj, pri teh kombijih, pa ne samo pri Fordu, tudi pri drugih je ponovat logično, ne. Ali si izbereš potniško ali pa tovorno izvedbo. To je valjda tovorna izvedba. Veš? Veš, koliko je placa? Ta, mi lažem. Večino stvari, ki jih bom v tranzitu povedal, vem na pamet. Moram pa priznati, da so še dve stvari pošpegati tudi na Google. Prvo zanimiv podatek, ki priznam, jaz ga nisem vedel, je to, da je Ford od 2015 naprej prvi, kar se tiče prodaje gospodarskih vozil v Evropi. Tudi po zaslugi tranzita. Interesting information, eh? Pa berem tudi, da podobno velja za 2016. Ko pa 2017, pa ne vem. Kar pa vem samo od sebe, to pa predvsem zato, ker smo o tem na Siolu že dosti pisali, da je Ford tudi s pomočjo novih motorjev naredil ogromen korak naprej, kar se tiče stroškovnika. A veš, če si ti businessman, če si ti privatnik, pa nucaš takle kombi, ne, da so stroški ena taka ekstremno pomembna reč. Jaz recimo nisem, ne, ampak priznam, da če bi kupoval take vrste kombi, bi fejst dobro razmislil, ne, kaj bo ropotal pod pokrov motorja, pa koliko zadeva porablja. Kaj pa ti piskaš? Klinih, no? Pa sam še dve stvari, ki se tiče ta varnosti, ki to se mi zdi dosti pomemben. Tudi to malo na pamet govorim, ampak mislim, da je tranzit upremljen tudi s sistemom za stabilizacijo, ki ti pomaga pri bočnih vetrovih. To je ponovat na avtocesti lahko problem. Tukaj elektronka pomaga, ne? Da je avto stabilen, pa da voz naravnost takrat, ki dobiš sunk z leve ali pa z desne. On še tukaj še pomoč pri preprečevanju trčenj in sistem mislim, da zazna tudi pešce, ker je dost big deal. To pa mislim, da je to. Mislim verjetno avto... A ja ne, a veš kaj še? No, naročiš tudi avtomatski menjalnik, ta ga nima, ampak... Lahko ga pa ima. Sama jaka imena tukaj je kol, materija. Ne moram nekje levo zaviti. Hvala, majster. Čeh je bil, pojde je kupaj. Lej, kakšne hale, se ti zdaj bavaš, stari. Stari, pa to je sam ena hala. A veš, tam zadi je še ena, isto velika. Obeh in okolice ste pod video nadzorom. Tik, to je on, kaj jaz nimam denarja za njega, veš. Kako je to dolgo? 10,
20, 30. Pa to je 40 metrski haos. Jaz sem mogoče en malo čudno vprašanje. Kdaj je ploh, kdaj je pa dila? Ploh, da se reče. Ne vem, če niso celo največji dobavitelj lesa v Evropi. A pa tam nekje. Naj. Če pa tebe podobno špas zanima, ne? Veš, kaj tukaj gor piše? www.abc-net. Telefon moš tukaj gor. Ha, zdaj gre pa zares. Evo ga. Prvi zdigni. Majster. Hrata na mamo. Ročno zategnil pa kar, da sem parkiral na crveni steni Triglava. Do Bavanca. Ok, to imam, zdaj pa lahko dam. Prv ferbec je že tukaj, Leo. Drug ferbec je tudi že tukaj. A si ne pa vnaga? Ne, nis. Veš kaj? What? To si avto mjepsev. Really? Jedna še, zdaj se pa ta pravi del začne. Jaz moram tole vse skupaj razložiti na roko. Buhu. Mislim, da ne bo šlo, ker je tak neurje ratu. Shit.